Eden glavnih ciljev tovrstnih ocenjevanj, obujanje in širjenje tradicionalnih veščin peke kruha in s tem ohranjanje kulturne dediščine podeželja, je bil tako dosežen. Državnega ocenjevanja so se udeležile gospodinje iz domala vse Slovenije, silo inovativne tako pri izbiri moke kot najrazličnejših dodatkov. Prinesli so 165 kruhov, od tega je bilo podeljenih 67 zlatih, 51 srebrnih, 42 bronastih priznanj ter 5 zahval. Z vse prej kot lahkim ocenjevanjem rekordne bere kruhov 6 različnih kategorij so se po ustaljenih kriterijih spopadle 3 članske komisije. Vse komisije so kruh ocenile izredno dobro, bilo je samo eno priporočilo in sicer, da se pazi pri dodajanju razno raznih začimb, teh recimo razno raznih vrst moke, kot so konopljena moka, zaradi same harmonije okusov. Zdaj že vidimo po teh letih, da se izdelki izboljšujejo, tiste napake, ki so se pojavljale, se nekako opuščajo, tako da mislim, da je kvaliteta, kakovost teh izdelkov čez dalje boljša in tudi lepša. Ženske se res potrudijo. Da jim pekovske veščine vsekakor niso tuje, so dokazali tudi sicer redki moški predstavniki, med njimi tudi Jože Košak iz družinske vasi, že v minulih letih zlatimi priznanji vse skozi blizu najboljših. Eto se bo uspelo, ne? Se pravi, da se je poklopila in moka in roka. Ne? Ker to, da pa zmagaš med 170 kruhi s kruhom iz navadne bele moke tipa 500, pa ni kar tako. Ne? Na sklepni prireditvi pod naslovom Sožitje kruha in vina so priznanja za letos najbolje ocenjena društvena vina podelili še 6 domačim vinogradnikom.